Obstaja kraj, ki vas pusti brez besed. Kraj spokojne mirnosti in misticizma. Kraj tako lep, da so ga morali bogovi zavarovati z letečimi demoni. Kraj tisočerih slapov, kraj čudes. Kraj, kot ga ni nikjer drugje. Dobrodošli v Narodnem parku Fjordland. Dobrodošli v Milford Sound. Hej ho, kia ora! Kia ora! Dobrodošli nazaj na najnem kanalu, z vami so ponovno Ponč pa Sonč oziroma Alex in Cindy. In čas je, da te popeljeva v deželo fjordov, natančneje v Milford Sound. Stvari so resne. In sicer dežela fjordov je toliko daljena od vsega, da tukaj tudi signal ne pride. Tako da za 3 dni greva čist popolnoma off-grid. Drugače pa Milford Sound velja za najbolj deževen konc Nove Zelandije. In tukaj v bistvu pada dež kar 182 dni na leto. Ampak trenutno mava sonček, dejva držati pesti, da zdrži cele 3 dni. Milford Sound je najina končna postaja raziskovanja nacionalnega parka Fjordland, v katerem se drugače skriva kar 14 globokih fjordov. Poraja se vprašanje, ali je Milford najlepši, na kar težko odgovoriva. Je pa sigurno najbolj komercialno dostopen, saj do njegovega ustja poteka cesta. Za primerjavo, če bi želeli iti na Doubtful Sound, moraš najprej prečkati jezero, nato greš čez 700 metrov visok prelaz in šele zatem stopiš na krov ladje, ki te popelje čez cel fjord. Milford Sound je tudi najbolj severen fjord in tako moraš praktično prevoziti celotno ožino nacionalnega parka z začetkom v mestu Teanau, ki tega pokaže vam na koncu vloga, preko celotne doline Arlington Valley do doline Hvaležnosti, kjer se začne ta mistična pokrajina Milford Sounda z meglicami in dežjem. Na poti pa ima še kar nekaj zanimivih ogledov. Prvi so Mirror Lakes, ki postrežejo s krasnim odsevom gorske verige Earl in potem še jezero Gunn. Parkirala sva se v zadnjem kempu pred Milford Soundom in sicer pri jezeru Gunn. Jutri imava nekje 1 uro do Milford Sounda, je pa ful fajn, ker v bistvu ta kemp, ki je tukaj, ima zelo lepo pohodno pot, traja nekje 45 minut, tako da sva se zdaj na večer midva to spravila pogledat. In celotna pokrajina tukaj je prav taka mistična. Nothing's growing where your heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees. Je, da te ne odpihnil, no? Prispela sva do jezera Gunn, ka lahko vidite, ima dejansko valove, ker tukaj piha. Dali zgor tukaj potegne, po moje, veš? Ja, sigurno. Miro, jaz greva nazaj v gost. Narava je res prekrasna in kot že nič kolikokrat sva se zopet počutila, kot da sva v Jurskem parku. Zaradi obilnega deževja lahko govorimo o deževnem gozdu, tako imenovanem Temperate Rainforestu oziroma slab prevod zmirni deževni gozd. Vse je ovito v mah, ptiči, itak posod, gozd ima tudi svoj vrsten vonj in pa določena drevesa imajo zelo bonsajasto obliko. Naslednji dan pa zgodi vstati in štartati za Milford Sound. Dolina Hvaležnosti se ti odpre takoj po izhodu iz Homerjevega tunela in od tam naprej te čaka tako imenovana cesta slapov. Zakaj ji tako pravijo? Ker gore dobesedno jokajo. Ne znava bolje opisati, zato si raje poglejmo.
Shit! Mi dva smrtiva, po mojem. Smo se mogli malo ustaviti, ker smo pretežka in so nori klanci klele, tako da Bingotovi žlajfi so malo zagoreli. Prav skadil se je ven, prav smrdi tlele noter. Čakaj, bodo bo lahko nadaljevala pot, a ne? Ker je še ful nadol. Za nazaj bo pa tudi lušten. So pa klanci na vgor, pa mašina se, upajmo, no, da se nam preveč pregrevala. Se bomo malo ustavljali tudi za gor. Fak. O, Marjan, a se odločil na Milford Sound malo pride. Oh, fak. To je zato pončka, ga ti takole rediš, le kolik je zrasu. Ful je velik je. Oh, fak. Aj noseč? Ma ne, ni noseč. Aj sem tuk debel. Je tuk, ja, če je pojedel zanč dve une, Oh, fuck. A zih, da ni noseč. Oh, what the fuck, le, koliko je velik, piko. Oh, jaz ne vem, če bom lahko s tem pajkom živela. Fuck. To... Ne vem, no, meni je Marjan kar prirasel k srcu. A je res tok velik pa strašen? Napiš v komentar. Drugač pa, izredno koristna žival, da jo imaš tukaj na Milfordu, kaj ti tisto, kar rešu iskat pa pojest, so sandfly. Več o teh letečih demonih malo kasnej. Spela sva do Milford Sound. Ja, najprej nekaj informacij glede park placov in tega. V zadnjem letu so jih ful podražili, sploh te, ki so v bistvu kuj zdraven teh terminalov za trajekte in ladice. Imate pa eno brezplačno opcijo, pa Deep Water Basin ali kvaj že, ki je sicer zaslon, ampak imate pa neke pa urce hoje potem do samega visitors centra in vseh kioskov. Ja, ampak je v bistvu tak zelo lep sprehod, zdaj se sprehajava tukaj, tako da ni panike hoditi, plus malo se bova segrela. In ja, pač parking stane umplačljiv, stane $10 na uro, tako da bova zelo veliko prišparala. Ker moraš pa vsaj za neke 5 ur vzeti, ker itak prejem priješ doke, 1 uro moraš biti prej tam. 2 ure traja potem sama tura, ja, tako da... Hvala lepa, greva rajš na eno dobro večerjo za ta dnar. Tako, tako. Je pa nenormalno velik sandflyov, pač teh mušic, tečnih. Ne moreš priditi na Milford Sound, ne da bi šel na ladico. Tako da, evo najo, zdaj se odpravljava na ladico. Splača se vam vse skupaj prej rezervirati, ker so dost zasedene. Tako da, če se sam pojavite, je vprašanje, če boste kaj dobili na ta dan frej. Je pa to kar dost drag šport in sicer za najno ladjo sva odštela $150 na osebo. Nimaš kaj, je treba doživeti. Traja pa sama ekskurzija 2 uri. Snemam. Ko rezervirate same plovbe, pa lahko izbirate kar med 4 ladicami. Lahko imate kaj tako čist zasebno majhno za majhne skupine. Lahko imate nek ta klasičen kruši. Lahko imate eno, kaj malo bolj fancy, ima še tako pir na ročko, beer bar, no. Ali pa greste na tako, kakor greva midva, ki je pa malo bolj klasična, z jambori, tako da se va počutila kot ta prava sailorja. Hočete temu tako reči, imava midva malo sreče oziroma nesreče. Namreč že 3 dni ni padel dež, kar pomeni, da je zelo velik slapov se posušil. To je tukaj v bistvu prava redkost, ampak ko so pač res tista ogromna deževja, ki pade recimo tudi 80 ali pa več milimetrov padavin na dan, so po mojem vse te zadeve, te sive zadeve, ki jih vidite, slapovi. Milford Sound je tudi največji nacionalni park, ki ga ima Nova Zelandija in namreč pokriva kar 10% njenega landmassa oziroma ozemlja. Sami fjordi pa geološko gledano so v bistvu ledeniške doline oziroma doline, ki jih je vzdolbil ledenik in na to kasneje zalilo morje.
Pa še en popravek glede tistih sivih con oziroma kvazi posušenih slapov. Kot so kasneje izvedela, so le ti posledica tree avalanche oziroma drevesnih plazov. Ker se drevesa in ostalo rastje nima kam konkretno zaprijet, se lahko ob večjem nalivu zgodi plaz, ki dobesedno otrga del površine z vsem rastjem, ampak spodaj ležeča baza oziroma skala pa ni prizadeta oziroma otrgana. Zato težko govorimo o klasičnem plazu, ampak imamo za to namenski izraz – drevesni plaz. In ja, posledično so te plitve plasti zemlje odgovorne ne samo za tri avalanche, ampak konc koncev tudi za teh stotine in stotine slapov, ki jih vidimo, ker v bistvu voda se nima kam ujeti in enostavno v bistvu praktično po skali dol drvi povsod, zato jih pa je tako veliko. Sam Milford Sound se izliva v Tasmansko morje, če hočete, in njegova najglobja točka pa je tudi 320 metrov pač pod gladino, tako da to so res ogromne, ogromne strukture. No, preden vas zamoriva še s kakšno dodatno informacijo, pa dejmo si najprej malo pogledati samo naravo, plovbo, kjer je res krasna izkušnja. Ampak Tasmansko morje velja za drugo najbolj razburkano morje na svetu. In v bistvu tukaj, ko prideš iz fjorda ven na odprto, lahko doživiš tudi brez problema valove, ki so visoki kar 6 metrov in je pač noro, če si na ladji. Res je, da pač ni toliko slapov zdaj, ker ni bilo dežja, ampak imamo pa vsaj mirno morje, tako da noben mu ne bo slabo. Zdaj, če bi nadaljevali naprej ven po zahodni obali, bi lahko videli naslednjih 13 fjordov, ki so še v Fjordland National Parku. Če bi pa pluli direktno ven na odprto morje, bi pa prišli do Tasmanije. Zdaj, pa je, imamo dost benzina, da pridemo do tja, ampak nimamo pa dost pira pa vina, tako da se je skiper odločil, da nas rajš obrne. Zdaj pa začel Milford kazati svoje zobe. Noro, kako piha. V glavnem, sam Milford Sound ima tudi drugo ime, se pravi Piu Piu Tahi, kar v bistvu iz maorščine pomeni dežela oziroma planota Piu Piu ptiča, ki je pač izumrta sorta tukaj na Novi Zelandiji. Pak mene bo odpihnil piko. Shit. No, pa spregovorimo še o nadležnih sandflyjih oziroma peščenih muhah. Po maorski legendi je Milford Sound nastal tako, da je en od vrhovnih bogov svojo magično palco skopal to pokrajino in na to povabil vse ostale bogove, da si ogledajo to kreacijo. Boginja smrt je bila tako navdušena, da je rekla, da si ljudje in človek ne zaslužijo videti kaj tako lepega. Zato je na območje Milforda naselila tako imenovane Namu, oziroma majhne leteče demone v upanju, da bodo leti dobra odvrnitev za človeštvo. Drugače pa gre za dokaj majhne mušice, ki napadajo v rojih. Če vidiš eno, bodi prepričan, da jih imaš v avtu še vsaj 10. So izredno nadležne, dejavne tudi podnevi. Najdejo vsak kvadraten centimeter kože, ki ni našprican za otanom, silijo v obraz in oči, da v njihovih ogrizih sploh ne govoriva. Če ste mislili, da je komari pik hud, je to nula v primerjavi srbečico tega ugriza. In ja, celotna zahodna obala od Fjordlanda do Westporta jih je polna.
tako polna, da ne vem, če ste opazili, ampak vse te majhne pikice, ki se premikajo v kadrih na leči, no, to so mušice. Najboljši recept pa vse, kar vam lahko rečeva, dolga oblačila pa tone avtana, to je to. Je pa tudi nekaj stalnih in zelo veličastnih slapov. Recimo tale, ki ga vidite za mano, je visok kar 150 metrov in je stalen, se pravi, pač ga lahko vidite skozi, ne glede na to, a dežuje ali ne. So pa tele fjordi čist nori. Mislim, te velikosti si sploh ne moreš predstavljati, dokler nimaš nečesa zraven. In tale le klif, ki ga vidite za mano, ima kar 700 metrov. Recimo za primerjavo Eiffel Tower, se pravi Eiffelov stolp v Parizu, ima samo 300 metrov. Nič, je bil že čas, da gremo nazaj na izhodišče in da še malo razmigava najine rite. Ti pa na sami plovbi povedo še ogromno nekih zanimivosti, pa naj ostane še kaj skrito do vašega prihoda. Seveda pa ne moreš obiskati Fjordlanda oziroma Milford Sounda, ne da bi se odpravil še na kakšen trek oziroma pohod. Zdaj, tukaj je tega res ogromno. Od teh, ki so zelo enostavni, ne vem, samo kakšno urco, do par dnevnih. Zelo popularna je recimo Roadburn Track in po isti poti tudi Key Summit, kamor se odpravljava midva. Key Summit je tako ful prijazna, se pravi urca pa pol gor, urca pa pol nazaj, se pravi tri urce, round track, kar je glih prav za naj. Use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules, talking way too loud, and you're talking rude. You're playing a game, driving me insane. Prav si mi ne noče, da jo snimam, kaj kuham paradajz, da jo lahko... Opečena sem od sonca, kljub temu, da je bilo cel dan oblačen, pa meglen, pa sem se mazala s kremo, pa sem že zmeraj opečena. Pa sem pa še zadihala. Ampak potka je pa fajn. Je lepa, je lepa. Ja, evo, pogled se nama počas odpira. Zdaj smo na pol poti. Ja, na pol poti, pa tako, no, zanimivo, malo mora skozi takole drm in strm. Lepo bo, lepo. Pohodna pot ocenjena strani nepohodnika, mene Cindy. Kar v redu, se smo preživeli. Ne pa šalo na stran, ta del med drevesi je sicer bolj naporen in navkreber, ampak ni pa pihal. Oki, tukaj sva se potem še na hitro zgubila, sva mogla pogledati, kam to učenit, ker ja, potem, ko prideš na odprto, pa tako vleče gor po hribu, da je kržurka. Boste videli kasnej ali pa že zdaj vmes na kakšnem posnetku, kako nosi oblake. Prišla sva do vrha Key Summita in v bistvu se nama je odprl zelo, zelo lep razgled. Je pa tukaj ful fajn, ker imajo tak loop trail 30 minut, kjer imaš v bistvu alpsko naravno pot, ki ti razkaže malo te alpske rastline, ki so tukaj, tako da zdaj se odpravljava še tale krogec narest. Po mojem bi bil tale razgled še lepši, če ne bi bilo te megle pa nizke oblačnosti. Ampak je pa neverjetno, koliko se vse skup ful hitro premika. Zelo priljubljena pot tukaj je tudi v bistvu do jezera Marjan. Ampak ta pohodna pot je zelo dolga, traja kar 6 ur, tako da midva se za to nisva odločila, ker nama že malo zmanjkuje časa. Sva pa rekla, da greva do razgledne točke nad jezerom Marjan in kot vidite, ga ni, zato ker pač je vse oblačen v megli, tako je pa pač realno, lahko ga pa klej pogledate. To bi mogel biti. Real time. Tole, no. Eto. Tele kivi naj skos nategujejo, oziroma te njihove novozelandske poti. Skratka, midva sem se odpravila na 3-urni hajk do pač vrha in ko sva prišla na vrh, je pisal, ja, imate še 20 minut do tegale jezera, pa pol imate 30 minut loop traila, pač unga naravanga. Tako da, valjda sva midva vse to šla, ker če enkrat prideš na vrh, valjda si boš vse pogledal. Ampak to posledično pomeni, da midva zdaj hodva že 3 ure, mava še po mojem 1 uro pa pol za nazaj, pa ura je že 7 zvečer, tako da morava ful pohteti, ker naj jo zna tema ujeti.
Tako da, mislim, sej ne, da se pritožujem, sej je ful lepa narava, sam hodil bi pa lahko skozi tle. Hodil bi lahko skozi tle, večji problem je, kot to hodil skozi tle. Skozi bi lahko slikal in potem hodiš in se okoli obrneš in je še lepš. Pa še res je, mislim, narava tukaj je res noro lepa. Ker ne je že kar lovila tema, so se potem sam še spustila lepo v dolino in zaključila dan nekako v najnem stilu. Pač večerja in potem še majčkan na računalnike podelati stvari, da vam lahko prineseva te videe. Naslednji dan pa že naslednja dogodivščina. Ja, pa če tole gledate, pa imam malo čuden glas, tole snemam, ker sem zelo malo bovem, pa doma pa v Henmarju, ker nekaj sledite na storijih, veste, kje smo pa kako smo. Prav dolgo tudi ni priporočeno ostati v Milfordu, če veš, da sledi nekaj dni močnega deževja, ker se dogajajo primeri, da si prikovan v Fjordland za nekaj dni, kot je razvidno iz slik. Tako da sva se po treh dneh raziskovanja odpravila nazaj v civilizacijo, bolj natačno v mesto Teanau, kjer sva imela še kar nekaj zanimivih ogledov. Ampak sigurno pa nič ne bo preseglo presenečenja, ki nam ga je pripravila Slovenka, ki živi v tem mestu. Tako da hvala Neža za tole izkušnjo. Zame je bilo prvič leteti v frčoplanu s propelerji in sploh prvič se peljati z letalom, ki pristaja na vodi. Tukaj so tovrstni poleti z letalom ali s helikopterjem kar popularni, zlasti pri premožnejših, ki si take stvari lahko privoščijo. Uporabljajo se večinoma v dva namena. Prvi je v te klasične turistične namene, se pravi za oglede pokrajine iz zraka, druga varianta pa je kot prevoz oziroma taksi. Veliko najlepših oziroma najbolj zahtevnih poti v Fjordlandu se namreč začne ali konča dobesedno srednji česar. Tako da se moraš naprej zmeniti in dogovoriti, da te pridejo iskati s čovnom ali pa z letalom in te v bistvu potem na določen dan, na določeno uro, na določenih koordinatah poberejo. Polet je bil zelo prijeten, vzlet pa nič kaj drugačen od tistega na klasičnih pristajalnih pistah, mogoče še malenkost bolj blag. Pilotka je obenem tudi vodička in nam je povedala kar nekaj zanimivih stvari. Tri stvari, ki so me najbolj ostale v spominu, pa so. Lake Teanau je drugo največje jezero po površini na Novi Zelandiji in največje jezero na južnem otoku, se pravi večje kot vse unije ledeniške jezera, ki smo jih gledali v prejšnjih vlogih in tudi samo jezero je ledeniškega nastanka. Po količini sladke vode pa je druge največje jezero v Avstralo-Aziji. Nekaj teh manjših otočkov, ki jih vidite, so rezervati za ptiče kivije in dostop do otokov je striktno omejen. Gor zagotovljeno ni plenilcev in so tako idealen kraj za izpust kivijev v naravo, potem ko jih uspešno namnožijo v živalskih vrtovih. Pa še ta močvirnat predel, ki ga gledate, pa je zelo znana lokacija snemanja Lotra. Sem skušal najti sličica ob sličici primerjavo, pa mi ni glih uspel. Ampak ja, Teanau z okolico so kar nebesa za obožovalce Lord of the Rings oziroma Gospodarja prstanov. Vsi ljubitelji Gospodarja prstanov, a vam je tale lokacija kaj poznana? Namreč to je ena izmed lokacij, kjer so snemali Lord of the Rings. In na tem treku oziroma v bližnji okolici imate kar nekaj takih lokacij. Midva sva trenutno pri Anduin River Viewpointu in tale lokacija je še nekako lepo dostopna peš. Imate pa določene lokacije, ki so res sred gozda in so recimo dostopne pač samo in izključno s čovnom. Drugač pa s temle čovnom, speedboatom, ki ga vidite za mano, vozijo po reki do vseh teh ključnih Lord of the Rings lokacij, ki se nahajajo tukaj. Lega, kako gre?
Kot sva že včeraj povedala, v bistvu tlele res imaš neskončno teh hajkov in en izmed bolj znanih je tudi Kepler's Trek ali pa na drugi strani Milford Trek. Zdaj, za Kepler's Trek ena taka zanimivost. Če ste zelo velik entuzijast teh večdnevnih hajkov in bi si želeli na poti rezervirati te njihove hate oziroma kot planinske koče, kjer lahko tudi prespite, pa to ne pričakovati, da vas bo tam čakal kakšen ješ, prepariče pa take stvari, ker je res bolj kot ne samo za prespati. Pa še to, če hočete v visoki sezoni rezervirati, ko se odprejo pač rezervacije za sam nočevanje tam, je baje to v 6 minutah za celo sezono razprodan. Ampak kljub temu, tudi če vam ne uspe dobiti koče, se lahko še zmeraj odpravite na tale 60-kilometrski pohod. Namreč, tekom pač pohoda so tudi določena mesta, kjer se lahko prespi v šotorih. Lahko pa tukaj naredite seveda tudi pač krajše enodnevne izlete, pa greste do kamor pridete. To je pa zmeri možnost. Ampak nama se zdaj že mudi, ker morava ujeti kivije. Ja, tako da v naslednjem vlogu si pogledamo Queenstown, tako da ne se pozabiti naročiti na ta kanal. Stisni like, če ti je bil všeč in se vidimo v naslednjem vlogu. Kakite, Ano!